Lepo pozdravljeni. Litijska vila je bila nekoč ena izmed najbolj markantnih stavb v našem mestu. Zgrajena je bila na dominantni lokaciji z vsem tistim, kar vilo loči od navadne stanovanjske hiše. Z leti pa je zaradi slabega gospodarjenja in brez pravega vzdrževanja počasi propadala in le malo je manjkalo, da ni doživela rušitve. Pred dvema letoma pa so se na občini Litija odločili, da vilo rešijo nadaljnjega propadanja in jo začeli postopoma obnavljati, najprej notranjost. Ja, danes bomo občanom pokazali, kaj smo v 2 letih postorili. V tem času je bila zamenjena nova kritina, obnovljeni dimniki in obnovljeni okna in pa namenov predanih 7 sob kot bivalna enota. Kako zahtevno je bilo to delo, glede na to, da gre to za izjemno star objekt? Delo je zelo zahtevno, ker je tudi spomeniško zaščiteno objekt. Obstaja tudi gradbeno dovoljenje, katerega se moramo držati in delo poteka skladno z gradnim dovoljenjem. Ostaja še zunanjost. Kdaj ima občina v načrtu urediti še zunanjost? Obstaja še zunanjost in pa tudi notranjost naprej sob. Se pravi, v prihodnjih letih naj bi se to nadaljevalo v skladu z sredstvi, ki bojo zagotovljena. Kakšna je bila vrednost te naložbe? To so sredstva, najprej je bila streha in pa okna je okrog 90 tisoč evrov, prenova sob je pa stala 80 tisoč evrov. Z katerih sredstev se je to financiralo? Financira se iz stanovanjskih najemnin, izključno iz najemnin, kolikor jih pač mi poberemo. Občina se je odločila preurediti skupaj z javnim podjetjem Komunala Litija, preurediti litijsko vilo, del litijske vile, se pravi 7 bivalnih enot, kjer bomo nastanili litijske občane, tiste socialne primere, ki so upravičeni do občinskih stanovanj skladno z razpisom, tako da tisti, ki bojo na najvišjih mestih in jim bojo dodeljene te bivalne enote, jih bomo namestili v te nove preurejene prostore. Tako kot je bilo pa že rečeno, je pa v perspektivi ureditev tudi zunanjega izgleda same vile in pa preostalega drugega dela, kjer so še stanovanjski del in bi bilo tudi potrebno za nastanitev. Kako je občina zadovoljna z izvedbo del? Ja, zdaj le moram povedati, da smo si z direktorjem Komunale pogledali bivalne enote in moram reči, da so se resnično potrudili tako s talno površino, kot tudi s vsemi stenami, stropovi, elektrostrojnimi inštalacijami, tudi tako v kuhinji in pa kopalnici. Je resnično prijetno, le malo kdo ima tako tudi, skoraj bi se rekel, doma in je praktično kot na takšen nivoju, kot so stanovanja na trgu. V sredo je bila v dvorani gimnazije Litija slovesnost ob vpisu v Zlato knjigo in knjigo najboljših dosežkov. V Zlato knjigo se vpišejo tisti učenci, ki so bili odlični vseh 9 let osnovne ali glasbene šole. Knjiga najboljših dosežkov pa je namenjena tistim, ki so na različnih tekmovanjih dosegli izjemne rezultate. Letos je bilo v Zlato knjigo vpisanih 8 učencev iz osnovne šole Litija, 15 iz osnovne šole Gradec, 3 iz osnovne šole Gabrovka Dole in 13 iz glasbene šole. V knjigo najboljših dosežkov pa je bilo vpisanih 12 iz osnovne šole Litija in 11 iz podružnične šole s prilagojenim programom, 11 iz osnovne šole Gradec, 2 iz osnovne šole Gabrovka Dole in 6 iz glasbene šole Litija Šmartno pri Litiji. Priznanje in nagrade je podelil litijski župan Franci Rokavec, ki je dejal, da je ponosen nad tako velikim številom najboljših učencev in jim zaželel veliko uspeha v nadaljnem šolanju. Za kulturni program so poskrbeli učenci osnovne šole Gradec in z njim naredili dogodek še bolj svečan. Knjižnica Litija bo tudi med poletjem in počitnicami skrbela, da mladim bralcem ne bo dolgčas. Vse je že nared, da pričnejo z akcijo Poletavci. Več o tem pa je povedala direktorica Andreja Štuhec. Ja, tudi letos nadaljujemo s poletnimi bralci, poletavci, ki ste jih že tako lepo omenili in opisali. Beremo torej celo poletje in sicer od 24. junija do 10. septembra poteka akcija poletavcev. Berejo mladi od 7. do 12. leta,
Kaj berejo? Berejo vse, berejo knjige, berejo revije, stripe, recepte, samo da se bere. In sicer 30 minut na dan, 30 dni med počitnicami. In torej od teh 68 počitniških dni naj mladi izberejo 30 bralnih dni. To njihovo branje jim starejši, starši, bratci, sestrice oziroma detki in babice potrdijo na tem evidenčnem kartončku, ki ga potem, ko ga zapolnejo, oddajo svojo knjižnico. Kaj pa bo nagrada, najbrž se sprašujejo mladi poletavci. Za vse udeležence, za vse bralce bodo spet na voljo majice in pa žrebanje za glavno nagrado, to pa bo letos košarkarska žoga, seveda v znamenju košarke bo vsa Slovenija in pa superge. Zaključno prireditev bomo pripravili konec septembra. Lani smo imeli 31 poletavcev, upamo, da bomo letos to številko presegli. Organizacijo poletavcev je znova tako krovno prevzela mestna knjižnica Ljubljana, pridružile pa smo se knjižnica Litija, Logatec, Medvode in Vrhnika. Če pa ne boste brali, se boste morda igrali, zato naj vas morda znova povabimo v našo igroteko, da boste prijetne počitniške dni ustvarjalno in radoživo preživeli s svojimi otroki v družbi iger in igrač. Gledali ste informativno oddajo Litije in Šmartnega pri Litiji. Lep večer še naprej.